Ena od 16 slovenskih občin vključenih v projekt Europe Goes Local ali Evropa gre lokalno je Trebanska, v kateri bodo v sklopu tega projekta v naslednjih 2 letih izmenjali primere dobrih praks z drugimi evropskimi občinami. In potem te dobre prakse tudi prenesti na naše okolje in jih uresničiti tudi tukaj seveda s prilagoditvami in upamo, da bomo na ta način pridobili neke nove ideje in aktivirali mlade in tudi ostale občane v naši občini. Tik pred začetkom izvedbe je tudi projekt Space, ki so ga razvili v sodelovanju z eno od italijanskih občin in partnerji iz 8 drugih evropskih držav. In z njim želimo spodbuditi ljudi k aktivni participaciji na področju državljanstva Evropske unije, jih seznaniti z možnostmi, ki jih ponujejo. V Trebnjem so leto 2018 posvetili športu in v okviru projekta FATE uspešno kandidirali na razpisu programa Erasmus plus Sport. V bistvu tega projekta bomo izpeljali prvič že v Trebnjem, 10.3. na Fate Fight Night Trebnje, kjer bomo ponudili 10 profesionalnih dvobojev v kickboksu. Na tekmovanju mednarodnega značaja, ki bo potekalo na osnovni šoli Trebnje, bodo zbirali sredstva za dodatne športne dejavnosti in programe za ljudi s posebnimi potrebami. Mlade pa želijo pritegniti tudi s projektom Sejanje optimizma, katerega cilj je, da mlad človek preživi dan, recimo z županom, z gospodarstveniki, mogoče z izjemnim športnikom. Na ta način želijo mladim med 15 in 29 letom pomagati pri razvoju zaupanja v lastne sposobnosti in razširjanju obzorij.